pet spat, zdaj rabim posnet. Dobrodošli v novi mesečni rubriki, ki se imenuje Lidlovi izzivi s Katko in Katjo. Ne, narobe zmer poveš, nova runda s Katko in Katjo, ki se imenuje Nova runda s Katko in Katjo. To ni zapela. Nova runda s Katko in Katjo. A smo v cirkvi. In tokrat smo prišli do ene dileme, ki se imenuje Lidlovi izzivi, kako se pravilno nakupuje v Lidlu. A veš, on način, ka ene babice so 6 ur v Lidlu, ker grejo do vsega artikla, ka eno od pol ene manj babice gremo kupat, ker rabimo. In pol so še eni ljudje, ka... In pol pozabite pol stvari, ker itak vedno na kupovalni listek doma pozabite. In pol so pač eni ljudje, ka imajo neki između. Sistem se temu reče, sistem! Danes smo se odločili, da vam pokaževa različne načine. Mojega, njega in pa še tretjega, ki ste ga vi odgovorili na mojem Instagramu. V bistvu odgovorili ste največ njega, pol malo mojega, pa pa še enega tretjega. In to bom jaz zdaj le predstavila. Podala mnenje, zakaj je moj boljši. Ni boljši, ja. In pa bom jaz pošla v teoriji to tudi preizkusiti. Tako da, let's go! A ja, naj ne pozabimo še na tele najlepše Lidl ugly sweaterje. Prosim lepo, kjer merch. Dobrodošli v treh grafih, ki jih danes predstavljamo. Prvi graf, ki ga tukaj vidite, ga bomo kar malo pobližali, je graf, ki prikazuje moj način nakupovanja. Pri vhodu začnemo. Kupimo jajca, mlek, špagete, whatever, rabimo, tak, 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 tak in smo v parih minutah ven. Zakaj je to fajn? A smo Gorenci ali nismo? Hitro, učinkovito, kupaš načeloma vse, kar rabiš, you're in, you're out, zapraviš cash and that's it. Moj način nakupovanja. Zdaj pa gremo na... Ta pravi način nakupovanja. To se pravi, prideš v trgovino in greš čez čisto vsak oddelek, to se pravi, ne pozabiš ničesar, lepo greš po vrsti, gor, dol, gor, dol. Torej, tako kot sem že rekla, ničesar ne pozabiš, vse točno veš, kje, kaj stoji in lepo hiter si ven, zaradi tega, ker točno veš, čez kaj si že šel in čez kaj se še nisi šel. Prideš do blagajne, plačaš in odideš. Zdaj, ta sistem je Instagram... Je popoln. No, dobro. Je Instagram poimenoval cik-cak, zig-zag, cigu-cagu. Ta sistem je Instagram poimenoval perfekcija. Gdje pokaž dokaze? Imamo pa še tretji sistem. In to je sistem letam kakura brez glave. Tudi to se je pojavilo, jaz ne moram verjeti, da ljudje dejansko tako nakupujejo. Zdaj bom malo tako prikazala. Nekako tako zgleda. Jaz sem skoraj zihar, da ta sistem ne deluje in ni učinkovit, ampak ga ljudje uporabljajo, ker se jim v bistvu mudi in hočejo hitrej nakupovati, pa jim ne rata. Ampak jim na koncu ne rata. Pa, jem šla v Lidl in se bom štopala. A misliš, da bo moj boljš, ali da bom na tvoj način najdla še kaj, ker se mi zdi, da ni na listku, pa bi rabila, pa se bom opekla? Je valjda na moj. A greva staviti? Na tvojega bo mogoče malo hitrej, sploh niti ne toliko. Jaz pa točno vem, da grem čez vse in vse vidim in vse kupim točno tako, ko je treba. Za poljubčke 3. Ne, da mi pripraviš večerjo iz Lidlovih dobrot. Ok, ti pa men narediš degustacijo Lidlovih vin. Hvala. Zdaj? Grem pa šopigirat, pa da vidimo, kdo je zmagal. Evo, jaz imam svoj seznam in zdaj grem po svojem. Štopala bom zraven, grem svoje samo, kar rabim. O ne, ne vem, kje so stvari. Še za intermeco, v decembru imajo v Lidlu meni najboljše izdelke, kaj skozi cel let čakam.
to je deluxe, ki je pač by far nekaj najboljšega. Tako same res kvalitetni izdelki, s tartufi, ne vem, tako kaviar, ne vem, gosja jetra, enco. Tega tudi ne rabo, ne bo. Kje pa je? Ni bilo zdaj to tako uspešno, kot bi si želela. Zdaj pa vzela še en isti voziček in ponovim vajo še zigu-zagu. Gremo zdaj zigu-zagu. To se pa zgodi, ne? Kaj naberem zigu-zagu milijon več stvari, ki sem jih mislila. Ampak dober, je pa manj stresno. Ok, priznam, da je Kati tole šlo boljš ka men, ker v bistvu po času traja dlje zigi-zagi, sam je pa dosti manj stresno, pa dejansko manj kaotično. Tako da hvala skritemu snemalcu, ki se je z mano sprehajal, da grem pa dam Kati predati zmago. Bo so v bežigrajskem Lidlu, so pa tudi hitre blagajne, sam ne bom kazala Lidlu, ampak zdaj greva tja. Tokratni zmagovalec je... Jej! Jaz sem bil, zakaj se ti svoje neumne izzive ti zmagaš. Ker niso neumne. Lidl, ne, Lidlove rubrike sestavljam jaz, kao v svoj prid. In zmaga ona. Očitno, ne. Tako da, to je to. Dejte še vi napisati, kaj vi mislite, aj še kakšen drug način, ki je mogoče še bolj učinkovit, kako vi nakupujete. In pa sprobite, ne vem, naredite en tak boj z vašimi partnerji, sprobite, kdo ima prav. Jaz pa zdaj očitno grem večerjo kuhat, ker sem zgubila. Tako da ja, to je to. Evo, Lidlovi izzivi oziroma rubrika Nova runda s Katko in Katjo vsak mesec na Lidlovem profilu in se spet gledamo naslednji mesec. Vsak mesec je nekaj druga. Eni meseci bojo ful smešni, eni meseci bojo še malo bolj smešni, tretji bojo pa... Ok. Žalostni za Katko. Tako da to je to.